živa. Če vam že predstavljam poletno branje, sem rekla, da bom to naredila na morju, na mojem dopustu, da bomo še malo ambijenta v zadi. Zdaj jaz imam s sabo 5 knjig. Prvi dve sem že prebrala. Gre za, ta prvi je roman Izrečene laži, to je v bistvu nadaljevanje romana Za kompanje laži. Gre za kriminalko, zelo napeto. Prvi del se tako konča, da pač boste vsi mogli nujno prebrati še drugi del. Pride tu tretji. Potem je tukaj Zvestoba, ki pač ni lahko poletno branje. Pač Nisi Roli je sicer mojster preigravanja, pač kako pripoveduje iz enega lika v drugega, tako da pač morate biti malo bolj skoncentrirani. Trenutno berem tole jezero, ki pač tudi ni lahko branje. Gre pa o dečku Namiju, ki živi na obali ogromnega jezera in pač se mu dogajajo življenjske stvari. Potem me čakata pa še dve. Ena je Dom za peni. Zdaj, tukaj se vidi, pač, da je tudi neko poletno branje, ki se v letališču. In pa tale rumeno-rdeča knjiga, Več kot brat.